Ivana Beranić pri Mariborske tržnici je prišlo sinoći do pripira med Hubertom V in Genovevo P. Hubert je po hudem pripiru, ki mu je botroval alkohol, z malo kalibrsko puško domače proizvodnje Genovevo ustrelil. Žrtev je hudim ranam po nekaj minutah podlegla. Hubert poznal, pa smo rekel, da ga bo baba uničila. Tak se pa tak, kak je, je. Druga nisem videl. Vem, da sem se šimpala en druga, da je groza. Ker varuhi miru in pravičnosti umor še raziskujejo, je dobrodošla vsaka informacija. Če ste bili priča grozljivemu dogodku, pokličite nič 92. Tu ne prišli, da me v roki, pa pogledam pa na puško. Ker ne pa pa začela lapati, on je vstrelo, padla je tako. Zdaj stojim tako, ona padla, to sem videl, doma pa nisem videl. Lako imaš garaži šlepa, lako vsak dan greš na staper, vanjo ni mi staralna, samo da zna dobra. Ne rabiš biti socializiran, samo ne mi biti deprimiran, tu si zdaj kot noje imete, ne si mami cvete. Prav ni važna izobrazba, se že pride.